Mojca Sajovic je že vrsto let vzrediteljica beranskih planšarskih očarjev. Pravi, da so del njenega življenja in da ji polepšajo vsak dan posebej. Letošnjega maja je minilo 20 let, odkar smo iz Švice pripeljali našo prvo beransko planšarko Astro von Reichenbrunnen. Ona je začetnica pravzaprav naše vzreje in naše psarne. Še bolj kot to je pa začetnica, nekateri pravijo, pramati slovenskih berancev, neke dinastije, bi rekli, ki je potem za sabo potegnila kar precej ljudi, ki so se navdušili za to pasmo. Jaz sem zelo vesela, da so pravi ljudje izbrali svojega pravega kuška. Z beranci sem se ogromno naučila, oni so učili mene in zaradi njih sem pravzaprav začela študirati take stvari, ki jih sicer ne bi. Recimo navdušila sem se nad naravnim zdravljenjem, veliko sem študirala literaturo o pasmi, pa tudi o tem, kako kužku pomagati, kadar zboli. Imeli smo tri čudovita legla, ki so seveda naredila svoje, prinesla ogromno veselja in odgovornost. Po drugi strani pa zdaj vem, kaj lahko pričakujem od pasme in kaj lahko od nje zahtevam. Po 20 letih lahko rečem, da sem končno našla svojega sanskega, beranskega, planšarskega psa in to je moj Fellow. Ko je moj beranski planšarski pes Dip zbolel za tumorjem na vranici, takrat sem se zelo, zelo resno vprašala, kaj pa hrana, kaj pa jaz pravzaprav svojemu psu dajem oziroma kako ga lahko očuvam, da se mu bo zdravje popravilo, da se bo po operaciji hitreje postavil na noge, kar se seveda tudi je na srečo. Takrat sem se pravzaprav resno začela posvečati zdravi pasji prehrani. To je bilo že davnega leta 2006 in od takrat naprej vedno bolj uporabljam naravno pasjo prehrano. Kaj pravzaprav naravna je in kako se lahko čim bolj približamo temu, kar naj bi pes jedel oziroma kaj bi pes sam izbral, če bi lahko izbiral. V tem je veliko teorij in tudi veterinari si niso čisto popolnoma edini. Ampak jaz sem izbrala neko različico pasje prehrane, ki je vnaprej pripravljena, surova, ima kontrolirane sestavine, dodatke, ki so z namenom v tej mešanici in ki ni 100% meso. To mi je namreč kar precej všeč, zato ker, ko sem se pogovarjala z veterinarji, so mi rekli, pa malo redči. Namreč beljakovinska obremenitev pri 100% mesu za današnji prebavni trakt psa, ki je že prilagojen sodobni prehrani, bi temu rekli, ni dobro, ni najboljše. In tako sem se odločila za surovo pripravljeno hrano, ki jo pa seveda zato, da zadostimo pasji potrebi po žvečenju, vedno kombiniramo z dodatki, kot so recimo surove kosti, kjer je še dosti mesa, ali pa bikovke, ušesa in podobno, da pes žveči. Mislim, da je ta izbira dobra, kar se kaže na mojih psih. Tudi oni so zadovoljni, to kažejo s sijočo dlako.
Ni več alergij, moram reči, da je srednja psička imela kar precej težav, bila je hud alergik, ampak zdaj je njena dlaka, koža brezhibna, tako da sem zelo zadovoljna s tem, kar imamo na voljo. Tili pasji objemi in pasji poljubi so sigurno plačilo za vso skrb, za vsako neprespano noč in tega pravzaprav ne bi nikdar v življenju želela zamuditi. Toliko za danes, dragi naši prijatelji. Letošnje poletje ni prav vroče, ampak naj vas vseeno spomnim, da v vročih dneh ne boste pozabili na vaše živali. Saj veste, tako kot ljudje potrebujejo vodo in senco. Lepo se imejte, privoščite si čim več oddiha in seveda ne pozabite na našo družbo spet septembra.